Idejni oče kolonije Janko Orač je projekt prvič pripravil leta 2005, tedaj v sodelovanju s Kulturnim centrom Janeza Trdina, zadnjih 6 let pa ga pri tem podpira Dolenjski muzej. Vsako leto pridejo drugi ustvarjalci. Vsako leto tudi nekoga povabim iz dolenjskega prostora, vsaj enega, dva. No, letos je to priložnost dobila Maja Kastelic iz Trebnjega. Ja, je in čast in izziv, ker tukaj je dobiš priložnost, da srečaš starejše ustvarjalce, bolj izkušene, tiste, ki drugače delajo kot ti, tako da pride do nekakšnega plemenitenja likovnih izkušenj. Tuje barve letos zastopajo umetniki iz Poljske, iz Avstrije ter Bosne in Hercegovine. Uporabljam širok nabor barv, ki jih v plasteh nanašam na platno s širokim čopičem ali špohtlom. Motivi izhajajo predvsem iz Podkozarja, kraja, odkoder prihajam. Če bi se dlje zadržal v Novem mestu in ga dobro spoznal, pa bi najverjetneje uporabil tudi motive iz tega mesta. Umetniki so doslej v zbirko prispevali že 56 del, tako da jih bo z letošnjo bero že 63. Ob 10. obletnici kolonije naj bi jih predstavili v pregledni razstavi. Leta nazaj je bil tudi Bienale slovenske grafike tisti, ki je Novo mesto nekako umestil v središče likovne ustvarjalnosti, in mislim, da so novomeški likovni dnevi neko pravo nadaljevanje te likovne tradicije, ki jo Novo mesto nosi v sebi. Letošnja dela bodo v Jakčevem domu razstavili 16. junija.